projekcijo vidim samo preteklost. Tej ideji je sprva še posebno težko verjeti. Je pa temeljni princip vseh prejšnjih. To je razlog, zaradi katerega nič, kar vidiš, ne pomeni nič. To je razlog, zaradi katerega vsemu, kar vidiš, ti sam daješ ves pomen, ki ga to ima zate. To je razlog, zaradi katerega ne razumeš ničesar, kar vidiš. To je razlog, zaradi katerega tvoje misli ne pomenijo nič in zakaj so kot stvari, ki jih vidiš. To je razlog, zaradi katerega nikoli nisi vznemirjen zaradi razloga, ki ga vidiš. To je razlog, zaradi katerega si vznemirjen, saj vidiš nekaj, česar sploh ni. Stare predstave o času je zelo težko spremeniti, saj je vse, kar verjameš, zakoreninjeno v njem in odvisno od tega, da teh novih idej v zvezi z njim ne sprejmeš. In prav zaradi tega potrebuješ v zvezi s časom nove ideje. Ta prva ideja v zvezi z njim niti ni tako čudna, kot se morda sprva zdi. Poglej na primer skodelico. Ali res vidiš skodelico ali samo pregleduješ svoje pretekle izkušnje, ko si jo dvignil, ker si bil žejen, izpil iz nje, občutil njen rob na svojih ustnicah, ko si zatrkoval iz nje. Ali niso tudi tvoji estetski odzivi na skodelico utemeljeni na preteklih izkušnjah? Kako bi sicer vedel, ali se bo takšna skodelica razbila, če jo izpustiš? Ali veš o tej skodelici kaj drugega kot to, da si se o njej naučil v preteklosti? In o tem, kar je ta skodelica, nimaš druge predstave kot tiste, ki izvira iz naučenega v preteklosti. Jo potem sploh vidiš? Poglej okrog sebe. To je enako res prav za vse, kar pogledaš. Potrdi to tako, da današnjo idejo brez vsakršnega razlikovanja vadiš ob čemerkoli, kar ujamejo tvoje oči. Na primer, v tem svinčniku vidim samo preteklost. V tem čevlju vidim samo preteklost. V tej roki vidim samo preteklost. V tem telesu vidim samo preteklost. V tem obrazu vidim samo preteklost. Ne zadržuj se pri nobeni stvari posebej. Vendar tudi pazi, da ničesar posebej ne izključiš. S pogledom hitro ošini vsak predmet, potem pa pogled premakni na naslednjega. 3 ali 4 vadbena obdobja, ki naj trajajo kakšno minuto, zadostujejo. Torej, 7. lekcija. Vidim samo preteklost.
sedma lekcija, vidim samo preteklost.